Pot pa je bila zmerom bolj pusta. Na vzdolje vodila zdaj ali tako strma je bila in spolzka, da smo padali neprestano. Lojze se je zasmejal nekoč, ko je padel, toda umolknil je precej, prestrašil se svojega glasu. Zdelo se nam je prej, da je ravnina, ki se je razprostirala tam, čisto blizu pod nami, par skokov. Toda hodili smo in padali, konca pa ni bilo nikoli, kakor da bi se pogrezala ravnina zmerom niže. Ozrl se je Tone nekoč in je videl, da sedi Hansa zadaj v blatu, sedela je in je gledala mirno. No, Hansa! Vstala je in tako smo šli dalje z mirom navzdol. Do kolen smo bili blatni, kakor da bi imeli debele sive nogavice. Sitno je bilo in žalostno, tudi Lojze, kakor da bi ne čutil žalosti. Dolga je pač pot in neprijetna, ali tudi konec je nekje. Tista lepa dežela. Komaj še smo mislili na prešce in zdi se mi zdaj, da sploh nikoli nismo mislili na nje, že od začetka. Nekaj drugega je bilo v nas in z boleznijo čutim, kaj je bilo. V širokem ovinku se je spustila pot v dolino in je zavila potem na levo, spenjala se na holme in padala in izgubila se potem za hribom. Na desni pa je bila velika odprta ravan, čisto prazna, z visoko travo poraščena. Jarki so se križali na vse strani, samotno drevo je stalo tu pa tam in napotili smo se preko ravni. Vodila nas je ozka in zelo blatna steza, tam s travo preraščena, tam z globokimi lužami pokrita. Nismo še hodili dolgo, ko smo pazili, kako so se prikazovale na tej, na oni strani ob cesti, kakor ribniki, velike luže. Voda je bila čista, mirna, šopi, visoke trave so rasli iz nje in tudi spodaj je rasla trava, videli smo. Strah me je, je rekla Hansa zadaj. Tudi v meni se je zganilo takrat, tako prostrana je bila ravan in tako mirna. Ali nihče ni rekel, da bi se vrnili in tudi mislil ni nihče. Razlila se voda preko steze, mahoma smo stali pred njo, nismo je bili ugledali prej. Od brega do brega so bile položene deske, voda jih je pokrivala in majhni valčki so se igrali. Delali so se mehuri in trava je lahko strepetavala. Lojze je stopil prvi na desko, ali nisi upal precej dalje. Deska se je bila pogreznila pod korakom zapet globoko. Tone se ozrl z resnim obrazom. Pojdimo okoli luže. Stopil je, ali udiralo se je pod njim, zelo mehko, mastno blato mu je lizalo skoro do kolen. Lojze pa je stopil dalje po deski. Če so deske tu, teda je to steza, čemu pa bi jih bili položili? Vsi smo šli za njim, Tone pogledal na Hanso in še zadnji tik za njo. Deske so se udirale globoko, preko kolen nam je brizgala voda. Ko smo bili na sredi, sem se opotekel, ker se mi je bilo zazdelo nenadoma, kakor da je vsa ravan polna vode in da voda pljuska ter se nam bliža od vseh strani. Tudi zazibalo se je in streslo, samo luža je bila naokoli in že smo bili blizu brega. Hodili smo sklonjeno glavo, trudni, nismo videli neba. Nebo pa se je stemnilo zmerom bolj, mirno so viseli oblaki od vzhoda do zahoda. In ko smo bili sredi ravni, je pričelo pršeti. Še bolj pusta in otožna je bila zdaj ravan, ogrebna pokrajina. In skoraj mi je, kakor da se je resnično pomikal mrtvaški sprevoz preko ravni, mimo samotnih dreves, preko velikih tihih luž pod sivim nebom. Molče se je pomikal, črno oblečeni pogrebci so sklonili glave, križ se je zibal spredaj. Tako smo mislili. Preko ravni pojdemo okoli holma, ki je tam daleč kakor mgli in mimo holma drži velika cesta. Po veliki cesti pa se vrne. Ali zdaj se vse spremenilo? Čisto drugačna je bila pokrajina in tudi naše misli so bile drugačne. Lojze je gledal srepo in naravnost, oči pa so mu bile rdeče obrobljene. Zakaj tako nam je bilo pri srcu sredi pogrebne pokrajine, kakor da je ni konca in da smo bili zabredli v večnost, kjer ni ne glasu ne svetlobe?
Tudi tisti holm, ki je drema v megli, pač ni bil holm veliki cesti. Upanje, ki je bilo tako majhno in nejasno, se je bilo preselilo tja in zdaj je gledalo čemrno izdaljave. Da, naše upanje, to je bil holm. Tudi velike ceste ni bilo nikjer. Vsa nas je bila v bele ravan, pogoltila nas je bila. Kakor luža smo bili, kakor blatna spolska steza, kakor samotno drevo, ki je izgubilo listje že tako zgodaj. In kakor dež smo bili, ki je škropil tanko, nakomirno sivega neba. Stal je tam hrast, še vrst košakt in zelen, malo vzvišena je bila zemlja pod njim. Tja smo šli in smo sedli v mokro travo. Globoka, trudna malodušnost je bila v nas. Nič nismo govorili, nismo se ozrli drug drugemu v obraz, da bi ne zajokali. Sedeli smo dolgo, utrujenost je lezla od nog na vzgor, legla je za vaš život in oči so se hotele zapirati. Nad nami je šumelo na rahlo drobne kaplje, so bile ob listje. Vstala je Hanca, vsi smo se ozrli začudeni na njo. Zdela se mi je čudno majhna, upognjena je bila, kakor stara ženska, tudi velika materina ruta, jo je delala staro. Kaj ne pojdemo? Je vprašala in je zadala malo na ramo. V tistem trenutku je bila večja od nas vseh in zaupali smo vanjo. Vzdihnili smo se in smo šli, noge so nam bile neokretne lesene. Nižalo se nebo in je temnelo, z velikimi črnimi očmi je gledalo na nas in bali smo se ga. Deževalo močneje v tankih, ravnih curkih. Luže so bile zmerom večje in zmerom bolj se je udiralo. Tam bi bili ostali, spregovoril Tone in gledal tla. Hanca skoraj zakričala, ne, ne, ne. Čudno je bilo, razumela je njegovo misel, ki jo je komaj sam razumel. Jaz pa sem videl tisto misel tudi v Lojzetovih očeh in čutil sem, kako je bila, kako se je bila vzbudila tudi v meni same. Zabognelo, zamolklo, kakor da bi tam daleč za hribom drdrali vozovi po lesenem mostu. Vsi smo vedeli, kaj je bilo, tudi nihče ni spregovoril in gledali smo tla. Kmalo na to se je prikazala na nebu žareča bila črta, mirno je stala in je izginila za goro, pa zabognelo. Hanca se je prekrižila. Tisti holm, ki smo ga videli prej na desni, je izginil. Nebo se je čisto približalo, pogreznilo se je skoro do vrha samotnih dreves, od vseh strani se je zgrinjalo kakor morje. In zdaj ni bilo na svetu nič drugega več nego tih ravan. Ko sem se ozrl, sem zapazil, da smo hodili v drugačnem redu. Hanca je hodila spredaj. Z drobnimi, opreznimi koraki je hodila, sključena je bila do pasu, bavko je držala z obema rokama. Tako bi pač hodila v večnost, Hanca. Tedaj pa me je čudno spreletelo po životu. Ton je bil zadnji, postal je nenadoma, vreča mu je padla z rame in zajokal je na glas. Čuden je bil njegov glas, razlegal se po vsej ravnini, podoben je bil pasem v cviljenju po noči. Vsi smo postali. Lojze je gledal stran, usnice so se mu premikale, kako da bi hotel ispregovoriti. Hanca je pobrala vrečo in ju je zadela na rame, poleg svoje. Zdaj je bilo breme večje nego Hanca. Držala ga je z eno samo roko in ker je bila upognjena do pasu, bi še držati ne bilo treba. Mirno je počivalo breme, kako da bi se sedelo udobno tam na skrivljenem hrtu, gledalo nazaj, ter se nam smejala hudobno. Prijela je Toneta za roko in šli smo dalje. Ne vem, da je, kje je zdaj Hanca, ali zadnjič sem videl žensko v obnošenju zahrpani obleki, iz suhega, jetičnega obraza so gledale mirne oči. Na ročju je imela dojenca, dvoje otrok se držalo njenega krilja. Život je bil upognjen, šla je preko ceste z drobnimi, trudnimi koraki. Ob oglu je postala, gledala je nekam v daljavo. Mislil sem, da je bila Hanca. Zemljo nas je. Od dežja smo bili vsi premočeni, mraz se je vzdignil iz preplavljene ravni. Liv je od sivega neba napolnil nam je malodušna srca. Tudi strah nas je bilo tako, da se nismo upali ozreti.
Živila tudi meni zmerom bolj prijetna misel, da bi legel v blato, lužo ter si odpočil in spogledala sva se z Lojzetom. Takrat pa je zazvenelo čudno, kakor da bi zaklenkal sredi pokrajine te nek zvok. Hanca je molila rožni venec. In hipoma nam je bilo lažje. Mirnejši je bil strah in tišja je bila žalost. Bilo je, kakor da je molila pokrajina dolgo žalostno molitev. Umolknili smo, ko smo prišli do jarke. Tam je bil pač konec. Jarek je bil širok, sled dežja se je bil nenadoma napolnil do vrha z rumeno vodo, ki je tekla hitro ter pljuskala z velikimi valovi. Preko jarka je bilo položeno tanko deblo, skoraj nič obtesano, okroglo in spolsko, opore pa ni bilo. Stali smo pred jarkom in strah je rasel v nas. Dvigal se je v grlo, kakor da bi nas grabilo za vrat. Tresel sem se, ko je stopila Hanca na brv. Stopila je oprezno, z drobno, blatno nogo. Stopila je in je šla, počasi, upognjena, predstavljala je noge tako, kakor da bi hodila za šalo po vrvi. Stopil je za njo Lojze in stopil sem še jaz. Vsi smo prišli na breg, ali utrujeni smo bili in noge so se nam tresli, kakor da bi bili priromali večnost, dolgo, strmo in strašno pot. Na oni strani pa je ostal Tone sam. Gledal je topo na nas, roke so mu visele ob životu, kakor da bi mu bile umrle. Stopi, je zaklicala Hanca. Tone je nekaj odgovoril, zagnal se je, stopil na brno, tako trdo, da je zapljuskala voda preko nje in je bil z dvema skokoma na tej strani. Na to pa se je opotekel in je padel. No, dalje, je prosila Hanca. Kaj ne vidiš, da ni konca, je kriknil Tone. Ni konca, ni konca, ni ga bilo. Dolgo smo že hodili, ali bili smo zmerom na istem mestu. Koliko se je odrnilo puste ravni pred nami, toliko se je zagrnilo za nami. Da, čudo je bilo. Pokrajina hodila z nami. Na vseh straneh se je bilo spustilo od neba dol. Veliko sivo zagrinjalo, motilo nas je. Tako je bilo mogoče, da smo hodili v kolobari. Kamor so pogledali oči in koliko dalje so mogli trudne plašne misli, je bila sama pusta, tiha ravana. Vsa zemlja je bila pusta ravana in vse življenje. Mi pa smo hodili v kolobarju in konca ni bilo. Steza se je razširila, nenadoma v razvožen, blaten kolovoz. Tam je holm, je vzkliknila Hanca. Resnično se je bil stignil na desni holm, na vrhu se je svetilo nekaj belega iz drevja. Pospešili smo korake, lažje so stopale noge in tudi Hanca se je bila nekoliko vzravnala. Ali do trujnosti in odžalosti so naša srca še zmeraj plašna, malodušna. Kakor ujeti vrabci so bila, ki se tresejo, ker se bliža roka, da se jim zavije vrat. Srečali smo na kolovozu raztrganega vagabunda in bežali smo preko travnika in preko luši jarku, ko smo ga ugledali. Tedaj pa se je zgodilo kakor čudež. Prikazala se nam je široka bela cesta in v tistem trenutku se je zasvetila na vzhodu, kakor slavolok se je bila vzdihnila, mavrica od zemlje do neba. In tam v daljavi se je bleščalo kakor veliko belo mesto. So svojo jasno luč se je razlivala mavrica na. Razširila so se nam srca od silnega koprnenja. Lojzetu so se zabliskali oči in skriknil je. Tja, otroci! Zakaj tam je bil cilj? Zdaj smo spoznali, kam je hotelo srce, kadar je bilo polno žalosti. Tam je bila rešitev, je bilo novo življenje, vsa prihodnost je bila tam. Stopili smo, tudi glej, noge se niso hotele premikati, privezani so bili na dolgo vrv, morale so nazaj na pusto neizmirno ravan, kjer je bila smrt. Vsi smo postali, tudi Hanca. Tone je sedel na karton ob cesti in je položil malko na travo. Lojze je stal v sredi ceste in gledal široko odprtimi očmi proti velikemu belemu mestu, ki se je svetilo v mavrici. Mavrica pa je ugasovala tudi mesto.
Лойзето и Клодина гляда. Назад, назад на пусто рвание. Трудни сме били, да не сме могли веч корака дали. На холмо е закленкало жалостно, како да би звонило умирајоче. Лойзе хоте усести, траво, пот, да би се отпочил, то да покликнил је и легал на то за усем телесо. Туди мене било како да би стал на гугалици, зибала се цеста, зибал се холм. Маурица е угаснила, туди на усходу со се спет споили облакин дежевало. Meni pa se je zdelo tedaj, da smo še zmerno sredi neizmirne puste ravni in da hodimo. Hodimo, ali konca nikjer in nikoli. Ko smo vozili domov na ropotajočem kmečkem vozu in smo spali, se mi je sanjalo še zmerno, da hodimo po neizmirni mrtvaški pokrajini, ali konca nikjer in nikoli. To je dogodek, ki se ga spominjam v teh časih, neutešenega in neutešljivega hrbenenja.